Lep pozdrav sem skupaj, ponovno se vam oglašam Kristi Žmahar iz duhovnega ateljeja Potovanje duše. Danes sem se odločila, v bistvu me je nekaj inspiriralo, da sem vam oglasim za eno tako zanimivo vsebino, za katero se mi je zdelo, da bi marsikomu v tem obdobju prišla prav. In sicer sem dobila par pozivov, vprašanj, kakorkoli že, od ljudi, kaj bi jaz naredila kot energijske napovedi in kaj si jaz mislim glede vsega, kar se trenutno dogaja na temo, no ponovadi me to ne sprašujem, ampak vseeno tokrat so meni, na temo napovedane gospodarske krize. Ok, to res ni moje področje, ampak energijsko je pa vse, pač od vsega izmed nas, naše področje. In v bistvu sem začela razmišljati o tem, koliko je veliko ljudi, pač recimo ena taka napoved energijsko prestrašila, zato sem šla malo stvari pogledati in sem se odločila, da se oglasim in da par stvari razložim. Zdaj, to je moje mnenje, vsak naj ga vzame, kolikor ga hoče, ali ga pa pač noče, seveda pač ima vsak tudi energijsko pravico, da pač verjame, karkoli verjame. Jaz bom pa povedala, kako jaz vidim stvari in verjamem, da bo marsikomu tudi pomagalo. Pomagala sem si seveda z duhovnim zavedanjem in z tem, kar vidim kot izkušnje vseh teh letih v mojem delu. Ok, zdaj takole je. Meni osebno, tako iskrena bom, jaz ful ne maram teh napovedi. Ne maram, da nekdo reče, da ne vem, čez toliko časa ne bom v redu. Ne? Ali pa da nekdo reče, da cela država ne bo v redu. In to je na podlagi nekih ocen, nekih strokovnjakov, nekateri vejo, da bo vse grozen in tako naprej. Pa so duhovni učitelji leta nazaj isto delali, leta 2012, da bo konec sveta, kupite si konzerve, električni mrk bo, takrat je bil datum 21.12.2012 in je bil ta konec sveta in zemlja se bo šiftala, ne vem, na kakšno vibracijo. Jaz sem takrat rekla, da upam, da se te ljudje 22. decembra 2012 res ne bojo počutili butastih. Res, zaradi tega, ker če ti tako napoved daš, da ne bo elektrike, pa si moraš kupiti konzerve hrane in da ne vem kaj bo nastopil mrk in prišli bojo neki vesoljci dol, pa prije 22. december se nič od tega ne zgodi, se najbrž počutiš malo kot kuku, a ne? Tako, meni je zdaj to tako. Ok, moje iskreno mnenje je, ok, kup enih strokovnjakov je zračunal kup enih stvari in je ljudem dal zdaj vedeti, da oni ne smejo biti ok. To pomeni, da ne smejo biti ok, da ne bojo imeli denarja, da morajo paziti, da ne začnejo šparati in tako naprej. Dragi moji, dejansko noben ne more vedeti, kaj pa če bo jutri konec sveta? Kaj pa če bo jutri prišel nek umet pa na vse skupaj pospravljeni, zdaj se ljudje sekirajo za neko gospodarsko krizo, ki bo ne vem kdaj, sploh nisem šla preverjati, sploh nočem vedeti. Mislim, to je res tako noro. In potem bojo ljudje rekli, ja, ko je ona Kristi Žmahar govorila, a ste videli, da je pol bila gospodarska kriza? Ja, zato ker se zna zgoditi potem, da je gospodarska kriza, ker če imaš ti toliko tisoč ljudi, ki verjame, da je kriza, bojo ustvarili krizo. Razumete? Če tolikim in tolikim ljudem poveš, ja, najverjetneje bo kriza zaradi tega, ker smo naredili v preteklosti izračune, kar pomeni, da se bo ponovil in bojo ljudje rekli, evo, zdaj so strokovnjaki to rekli, bojo ljudje izvedli krizo, ljudje bojo začeli šparati, ljudje se bojo začeli bati za denar in bojo ustvarili krizo za slovenska podjetja, za sebe, kakorkoli že. Razumete? Če bi se pa najdel nekdo, recimo, da sem zdaj to jaz in rečem, Slovenija, čez 2 meseca boste tako zelo cveteli, da ne veste, kaj boste z denarjem, ker ga bo toliko velik, nobene krize nikoli več ne bo, bi pa ljudje verjeli? Ponavadi ne bi recimo meni verjeli, zato ker jaz sem samo neka duhovna učiteljica, nisem pa ta vrli strokovnjak, ki vse ne vem kaj zračunal. Ampak šanse, da se zgodi gospodarska kriza ali pa to, kar sem jaz rekla, so čisto identične. Gre se samo za to, kam bojo ljudje usmerili svojo pozornost. Razumete? Samo za to se gre, ne? Ampak ljudje, če bom jaz rekla, vse bo to fajn, da ne boste videli, kaj bi sami sebe, ker bo vse to fajn, ponavadi ljudje temu težko verjamejo, zato ker je ful lažje verjeti negativi, zato ker strahu se odzoveš takoj, medtem ko se pozitivi te rab človek ful dolgo
prepričava, da je nekaj pozitivnega, pa ti še kar oklevaš, a boš zdaj ti temu verjela, pa ti temu ne boš verjela, ne? Škoda je meni to. In ljudje si vse naredimo sami. Tako da jaz za to krizo in ne vem kaj pravim, da ne sodelujte pri njej, ne verjamte, združimo se, ne verjamemo v to, rečemo, da bomo šli mi čist kontra, pa porušimo, ker tako, kakor so ljudje po statistikah verjeli stvari in tako se statistike lahko rušijo. Obstajajo ljudje, ne vem, ki jim rečejo, da imajo samo 1% možnosti, da bojo v življenju hodili, pa ne boste verjeli, glej ga zlomka, oni hodijo. Odpiše jih medicina, odpiše jih ta, tako naprej. Dejstvo je, da taki ljudje obstajajo. Dejstvo je, da obstajajo ljudje, katerim rečejo, da v življenju nič ne bojo mogli ustvariti, ker nimajo izobrazbe, ker nimajo tega, potem pa kar naenkrat te ljudje, ne moreš verjeti, vodijo največja svetovna podjetja. Zakaj je to tako? Če statistike niso v njihov prid. Zaradi tega, ker so se odločili drugače. Zato, ker so se odločili, da bojo drugače delovali, da bojo drugače verjeli, da bojo imeli vzpone, padce, ampak da bojo šli po drugi poti. Razumete? Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se kolektivno v Sloveniji združimo in da se res pač takih stvari ne verjame. Zdaj vam bom povedala še eno finto. Recimo, zdaj vam bom dala energijsko vajo oziroma neko prepričanje, tole vam bo res zelo dobro prišlo. Ljudem povejo, da bo kriza, v redu. In ko jim povejo, da je kriza, je prvi efekt, pazi na svoj denar in šparaj za hude čase. Zdaj vam pa jaz energijsko povem, koliko zelo sporno je to. Ko vam bom povedala, vam bo vsem logično. Tudi če imate duhovno zavedanje oziroma meditirate, kakorkoli že, ali pa pač ne, pa vam te stvari niso blizu, vam bojo pa logično vse. Vkolikor mi nekdo reče, da bo težko obdobje in jaz na to pristanem in se začnem na njega pripravljati, torej začnem šparati denar za težke čase, energijsko jaz dam vesolju vedeti kaj? Da imam sredstva in da sem pripravljena na težke čase. In če sem jaz pripravljena na težke čase in če imam jaz sredstva za težke čase, to pomeni, da jih jaz kličem k sebi, zaradi tega, ker sem jim pripravila prostor in poligon. Jaz ne vem, če hoče kdorkoli v tej državi to delati. A pa še boljš, dajmo šparati, kaj pa, če se komu kaj hudega zgodi. Ne delite tega, ne delite pripravo, da se komorkoli vašemu otroku, komorkoli hudega zgodi. Ja, pa se je možno, da zboliš, veš? Ja, itak, da je možno, ampak če se ti pripravljaš na to, da boš zbolel, razumeš? Jaz ne pravim, da je slabo imeti zavarovanja. Ne, definitivno tega ne pravim. Ne pravim, da ne špara denarja. Tudi tega ne pravim. Pravim pa, da če ti šparaš denar za investicijo, recimo, moraš šparati denar, ker kaj pa, če se jutri odločim za štartati svoj projekt, napisati knjigo, ne vem kaj, da bom pripravljen. To imaš ti potem zapis v pozitivni vibraciji. Potem ti varčuješ za nekaj, kar ti pozitivnega prinese. In če Bog ne da je kdo zboli vmes, pač ta denar porabiš za to. Ampak nočete pa energijsko kodirati na štart na težke, črne čase bolečine in trpljenja. Ne delite tega, ne bo vam dober. To manifestacijsko ne bo dober, to res ni dobra ideja. Ko vam priporočam, da res delate ta shift v glavi in tudi, mislim, v Sloveniji krize pač ni nikjer videti, verjamem, da je marsikomu težko, ampak niti približno ni tako, kot marsi po katerih drugih državah. Ko mi, ko delamo s svetovnimi predavatelji, pa delamo z Ameriko, pa tako slišimo veliko hujše zgodbe, kot Slovenija, Tako, dajte, kar hočete prvoščati sebi, prvoščite sebi. Ne zdaj zato, ker vam nekdo nekaj ocenjuje v prihodnost, si že zdaj odžerati, ker se boste energijsko naučili tega. Lahko našparate nekaj denarja za svoje investicije in tako naprej, ne pa padati v strahove, ki so vam že naprej določeni in je enaka verjetnost energijska, da se bodo izvedli kot to, da bo vse toliko zelo dobro, da kar boljš ne bi mogli biti. Tako, jaz delam napoved, vse bo toliko dobro, da bo čisto hudo dobro. Mislim,
zakaj bo tako dobro? Zato, ker se bo narava zbudila, zato, ker narava ful lepa, zato, ker nas narava ful podpira, zato, ker nimamo takih scen za naravo, kakor ima tujina. Vse je dobro. Zato, ker so Slovenijo, če gledamo po dvigu zavesti, opazili največji ljudje na svetu. Mi imamo Jaya Shettyja, ki je številka 1 influencer na svetu in pride 19. maja k nam. In se ful veseli Slovenije in se ful veseli Slovencem in pravi, da smo nekaj posebnega in se resnično veseli, kaj bo Sloveniji dal. Tako, pridite na ta seminar, boste videli, ful bo luštno, on bo govoril o teh stvarih. On je nekdo, ki je šel iz čisto nič denarja, je šel v, ne vem, več kot 20 milijonov followerjev na Facebooku, bil je pre Ellen DeGeneres, tako naprej. To je človek, ki ve. Ampak on recimo veliko govori o teh manifestacijskih formulah, kako z odnosom do svojih sanj, tako naprej. Take ljudi poslušajte. On je tudi strokovnjak. Ljudje, on je tudi strokovnjak, njega cel svet posluša. Njega vsi vodilni kadri poslušajo, Google, Facebook in podobni, vsi njega poslušajo in vsi, ki njega poslušajo, imajo na tone denarja, ampak zakaj rajš ne poslušamo takih ljudi, zakaj poslušamo one, ki nas strašijo? Razumete? Tako odločite se, koga boste poslušali. Mene poslušajte, jaz sem ful faca. Res sem hočem ful dober. Tako da meditacije, ki jih delate v tem obdobju, delajte na to, da spuščate svoje strahove in da potem pogledate, kako lahko sebe podprem energijsko, zato da bom verjel dobro. To pomeni, seveda, pozornost temu, česa se bojite, to odstranite in potem po drugi strani pride noter tisto, kar pa želite, a ne, da pride v vašo psiho, v vašo energijo. Pa upam, da je zdaj lažje, upam, da zdaj razumete, to je to. Tako da, verjemite meni, svet je lep, vse se da narediti, ne padati v panike, verjemite dobro. Pridite na Jaya Shettyja, mogoče vas bom prepričal. Skratka, to je to. Upam, sem pomagala, upam, da je mnogo ljudem zdaj odleglo, zdaj, kar razumete, pa upam tudi, da sem odgovorila na vse te vprašanja, ki so priletela na to temo, in da ste zadovoljni z odgovorem. Lepo se imejte, mi vas imamo radi, lepo vas pozdravljamo iz našega ateljeja in želimo veliko obilja in veliko dobrega. Ja.